Ja, dober večer, lepo pozdravljeni. Najprej bi vas rada pozdravila v imenu Slovenske matice in se vam zahvalila, da ste se danes kljub temle prazničnim, že predprazničnim dnem nam pridružili tukaj na tem dogodku. Dogodek poteka v okviru naše prireditve Matica pod zvezdami in ga sofinancira Mestna občina Ljubljana. Zdaj predstavljamo danes knjigo doktorice Marije Stanonik, antologijo Brezkrižja in imena. To je v bistvu napoved knjige, ki bo izšla v januarju, malce zamudo, ampak je res obsežno delo, ki je zahtevalo veliko truda in veliko dela, tako da upoštevajte danes to kot neko tako reklamo za naprej. Preden predam besedo sogovornikoma, bi samo rada predstavila urednico, čeprav jo vsi dobro poznate, ampak mogoče za tiste, ki bodo tole prireditev si ogledali prek videoposnetka. Marija Stanonik je literarna zgodovinarka, etnologinja, redna profesorica za slovensko književnost, doktorirala je na Filozofski fakulteti na Univerzi v Zagrebu, prejela je naziv doktorica družbenih, humanističnih in teoloških znanosti s področja filologije. Pri nostrifikaciji je potem ta naziv bil preveden v doktorica literarnih znanosti. Potem pa je leta 2019 doktorirala še na Ljubljanski teološki fakulteti. Kaj sem rekla, da je bil podruga? 2011, ja, pa sem se zmotila, se opravičujem. Zaposlena je bila na Inštitutu za slovensko narodopisje, ZRC SAZU v Ljubljani. Leta 1994 je bila izvoljena v znanstveno svetnico, 1995 pa je začela kot izredna profesorica predavati slovenstveno folkloristiko na Filozofski fakulteti v Ljubljani in tudi v Mariboru. Leta 2008 pa je bila izvoljena v redno profesorico za področje slovenske književnosti. Prejela je več priznanj, nagrad, bila je imenovana za zaslužno znanstvenico ZRC SAZU in izredno članico ZRC SAZU. Od leta 2021 je redna članica v razredu za filološke in literarne vede, od 2020 pa tudi članica predsedstva SAZU. Leta 1997 je izšla njena pesniška zbirka Raztrgane korenine, sicer pa je avtorica in urednica številnih monografij. Naj omenim samo dve, ki sta išli pri Slovenski matici, in to sta Zgodovina slovenske slovstvene folklore od srednjega veka do sodobnosti, ta je šla leta 2009, in Čebela nad svetu in v svetu, ki pa je šla leta 2018, obe si lahko tudi pogledate potem po koncu dogodka, sta tamle na voljo. V letošnjem letu pa sta na Slovenski matici izšli oziroma izhajata kar dve monografiji v njenem uredništvu. Prva je Ljubezen na daljavo na temo aleksandrinstva in smo jo predstavljali pred 14 dnevi. Druga pa je ta, ki jo bomo predstavili danes, to pa je antologija Brezkrižja in imena s podnaslovom Slovensko pesnjenje na drugi strani med drugo svetovno vojno in po njej. No, v kontekstu današnje predstavitve bi rada omenila samo še njeno dolgoletno ukvarjanje z odporniškim pesništvom, z pesništvom med vojno. To tematiko je sama raziskovalno preučevala, bila je pa tudi mentorica številnim diplomskim delom na to temo in sodelovala je pri raziskovalnem projektu na Filozofski fakulteti v Ljubljani, ki ga je leta 1970 zasnoval profesor dr. Boris Paternu in je predvideval izid 4 knjig pesenskih besedil, ki naj bi glede na prostor, čas in razmere nastanka prinesle tako partizansko, zaporniško, taboriščno, izgnanstvo, mobilizirantsko in zaledno gasificiranje. Kot rezultat projekta je potem leta 1987 izšla antologija Slovensko pesništvo upora 1941 do 1945, partizanske, ki jo je uredil Paternu, sodelavki pa sta bili Marija Stanonik in Irena Novak Popov. Potem se je ta projekt nadaljeval na samostojno pobudo dr. Marije Stanonik, ki je izdala še nadaljnje 3 knjige, in sicer Poezijo konteksta 1, Poezijo konteksta 2, četrta po vrsti je bilo pa potem delo Iz kaosa v kozmos, kontekstualnost in žanrski sistem slovenskega odporniškega pesništva 41 do 45. Potem je izdala še različna dela na tovrstne teme, tako pesnjenje prisilnih mobilizirancev v nemško vojsko, potem slovenska pesem v tujem škornu od doma do Puščavskega peska, tih spomin vsem žrtvam boja. In antologija, ki jo predstavljamo danes, pa prinaša slovensko pesnjenje avtorjev,
ki so se v času druge svetovne vojne znašli na drugi strani, torej tistih, ki se niso pridružili Osvobodilni fronti. In na ta način je avtorica nekako celostno zaključila ali pa zaokrožila svoje ukvarjanje z medvojnim pesnjenjem in o tem bo sama se več povedala v nadaljevanju večera. Z njo se bo pa pogovarjal dr. Miklavž Komelj, umetnostni zgodovinar, esejist, pesnik in pisatelj, ki je leta 2009 pri založbi CFE izdal odmevno študijo Kako misliti partizansko umetnost in je tudi sicer velik poznavalec umetnosti in poezije med drugo svetovno vojno. Tako da zdaj bi pa predala kar besedo vama, da se pač lahko začnete s pogovorom. Jaz bi pa samo še v imenu Slovenske matice vsem prisotnim voščila lepe praznike in srečno novo leto. Lepo pozdravljeni, pozdravljam tudi jaz, gospod akademikinjo Marijo Stanovnik. Jaz sem si tudi pripravil eno predstavitev nje, ampak zdaj je bilo v bistvu že velik del tega povedanega, čeprav njen knjižni opus je res strašno impresiven, mislim, ko sem štel, je, ne vem točno, vsekakor je 35 knjig gotovo avtorskih, pa še potem je 40, kjer je bila urednica, skratka en tak neverjetno ogromen opus in kot je bilo rečeno, tudi ta nova knjiga, ki je pred nami, ki še ni šla, ki je nekako v nastajanju, zdaj sem dobil en print v roke, prej sem imel pa eno drugo verzijo, ki je bila še malo starejša. Je bila še malo starejša in je imela tudi, ta knjiga res zaobjem, je izredno široko zastavljena, in zaobjema ogromno enega zelo heterogenega gradiva, ki mu je doslej pogosto bila ena veliko premajhna pozornost posvečena. Tudi nasplošno temu, kar je tukaj označeno pesništvo na drugi strani. V prvi verziji, tisti, ki sem jo imel jaz, je bil tudi v podnaslovu še kot ena poseben segment pesništva domobranskega gibanja. Zato je bilo, recimo, kmalu v času po osamosvojitvi, v tistem času je bilo malo več, bi rekel, zanimanja, je tudi šla antologija, sicer zlasti imigrantske poezije, Jutro pozabljenih, ki jo je pokojni profesor Pibernik objavil. Potem je pa ta poezija nekako, sploh zanimanje za eno resno znanstveno raziskovanje, pravzaprav zelo potonilo. In po eni strani so bile, recimo, partizanska poezija je zgledno raziskana, katalogizirana tudi v tej monumentalni antologiji zbrana, medtem ko za usodo pesništva druge strani je res ta naslov brezkrižja in imena tak emblematičen, simboličen. Ko sem se pripravljal na ta večer, ker sem razumel knjigo res kot en tak mozaik, kot zbiranje razsutih stvari, ki so se pravzaprav izgubljale. V nasprotju s partizansko gibanje je zavestno vse sproti arhiviralo in je bilo tudi z tega stališča prav posebej vsak listek je bil nekako tretiran kot nekaj, kar je treba shraniti. Če vzamemo recimo domobransko gibanje, imamo tudi dokumente, kako je to gibanje samo zelo zavestno imelo organizirano svojo arhivistično, zgodovinopisno službo, propagandno, fotografsko. O tem je nekaj pisala Monika Kočevar, recimo. Ampak v nasprotju seveda s partizansko se je tega, so se stvari celo načrtno nekako izgubljale. In je en tak emblem, če smem, en tak osebno doživetje v zvezi s tem deliti z vami, mi je prišla na misel potem tale knjižica, učbenik angleškega jezika,
predvojni, ki sem ga našel v smetnjaku, dobesedno za papir na Bratovški ploščadi. Notri je pa podpis enega najpomembnejših pesnikov domobranstva Odona Peterke. Skratka, iz njegove. Mi je tako nekako emblematično, simbolično, kako so mnoge te stvari končale, zdaj najbrž ne namenoma, najbrž niso vedeli ljudje, kaj to imajo. Je po svoje še posebej tragična, ker je spet ta posebna povezava učbenik angleščine, mogoče se je to učil med vojno, skratka ta neko zaupanje teh domobrancev, da bo jim prišla strani Angležev neka rešitev, prišla jim je pa ravno izdaja z njihove strani. Skratka, en tak predmet, ki tudi eno to tragično usodo nekako ponazarja tega brez križa in imena. In pa na ravni pesništva samega v domobranskem gibanju je ena taka pesem, ki za moj občutek mogoče eno to pozicijo samotno, izdano, najbolj ponazarja ena pesem Mirka Šušteršiča iz enega zadnjih številk, predzadnje številke revije Slovensko domobranstvo, ki ni v tej knjigi, se mi zdi pa tako emblematična, da bi jo mogoče kot en prispevek, donesek uvodoma prebral. Pesem mi je naslov Videnje v spomin prijateljem, svojim padlim prijateljem in nekako govori ravno o tej strašni indiferentnosti, v kateri so se te ljudje znašli in ki so jo čutili že v času, ko so bili še vojaki, so že čutili pravzaprav neko to izdanost, neko to indiferenco do njih, ki bo prišla. In tukaj je prav pretresljivo, recimo v prvem pesem se govori v Ljubljani, ampak v prvem verziju beseda rok, ki je seveda tukaj v metaforičnem pomenu temni rok ljubljanskih ulic, ampak recimo to je bilo objavljeno aprila 1945, malo potem je ta beseda tudi čisto drug pomen. To je pesem Videnje. In tudi ta pesnik je, kolikor vem, izginil potem v pobojih. Videnje, v spomin prijateljev. V temni rok ljubljanskih ulic zašel ob zgodnjem se večeru. Topotajočemu krdelu sem negotov korak pridružil. Iz žil toploto je izstružil slab vetrovnih mrzlih sulic. Mrtev gost so tihe hiše, vihra obešena svetilka, osamljenih svetlov budilka. Med stolpi žde teme fasade, zagrnjene so vse fasade, noč svoj črni spev si piše. Zlomljeno leži čez cesto, telo zagozdeno med hribi. Svetlika se kot trebuh hribi, na suhem bregu hripajoči, kot pod gladino plavajoči bledi mrtvec, bledo mesto. Barje grabi sluzastimi prsti v jasnino bistrih savskih prodov. Boji močvirnatih ubodov se v lok odbikajoča reka. Megla od vseh strani nateka pod nebo, kot strehah krsti. Smeh temej med zidovi, iza zaves reže se luči, zaropotajo neki ključi, pijan se človek opoteče, v vijugah gre, oči žareče sijejo mu kot grobovi. Mize so pokrite s prdi, molčijo v lovskih sobah slike, strmijo v razigrane krike, lasje ovratnice po strani, kotički pri očeh zaspani, zrejo kot pri dnevu krti. V kinu trak brbja praznote, vrte se slike lažnih rajev, kulise lahke tujih krajev, junaštva, vlečke, svila, valček, ljubezen, dnevni mušji parček, votlo poje zvon lepote. Duše kot parpir frfrajo, človeška duša se preriva, srce je mrtva, gnila gljiva, lovi napihnjene podobe, sesa iz čaš strasti grenkobe, besi divjih želge krajo. Prvi, videl sem ga, ko je padel pod streli, jagne v cestnem prahu.
odprl oči v mrtvaškem strahu, telo se v droben klopček zvilo, srce je cvet rdeče zlilo, nanj se žarki prikradel. Drugi, zvil se je na hišni prag, od strela odstrt, kot sladka strt iz satja žil, slab rdreč, krvavi srak se je razbil. Tretji, krč mrtvaški je telo počez razpel in osteklev je živ pogled, življenja sled, človek prej, zdaj odtrgano pero. Četrti, peti itd. Šli so mimo, se smejali, srca ljudi so zapuščene, pečine mraza razvaljene, srca prepadi so krvavi, razbeljeni sovraštva lavi, živi mozek bi sesali. Smrt je votilo zajokala, zasekala je v sredo gneče. Telesa so kot prazni vreče omahovali, v pišu listi odpihnjeni. Pod hiše švisti množica se glav trkljala. Zbežal sem in padal, ustajal, kosti lobanje pod koraki. Lovili so me strašni spaki, goreči sikali jeziki, v meso me grizli vražni kriki. Molil sem, da bi ustrajal. Se mi zdi res ena taka emblematična pesem, ki je tudi danes pravzaprav govori tudi o nekem stanju do spomina na te ljudi in ustvarjalnosti na te ljudi danes. In prvo vprašanje bi zastavil prav v zvezi s tem, kako je pravzaprav koncipirana, strukturirana ta knjiga, ker res zaobjema izredno heterogeno gradivo v vseh pogledih, od kvalitativnega, začne se z pesmijo Franceta Balantiča, Kako me mučišo lepota strašna, eno najboljših njegovih pesmi, po mojem. Potem so noter pesmi anonimnih pesnikov, ki sodijo, recimo, jih lahko povežemo bolj že s slovstveno folkloro, so nam tudi kot folkloristki blizu. Po eni strani so notri pesmi, ki so bile povezane z gibanji političnimi, nekaj domobranskih pesmi, tudi pesmi povezanih s slovenskim četniškim gibanjem. Po drugi strani pesmi ljudi, ki niso se upeli pravzaprav nobene take eksplicitne politične kontekste in ponazarjajo nekako duha časa, od starejših mati Elizabeta Kremža, recimo, do mnogih pesnikov, tudi takih, ki jih ne bi na prvi pogled tukaj pričakovali, glede na naslov, recimo ena zgodna, še predvojna religiozna pesem Venceslava Winklerja, ki je potem medvojno bil pa partizan, recimo, je postal komandant bataljona Rabske brigade, ali pa zgodne pesmi Franceta Kosmača, ki je spet bil potem en glavnih partizanskih pesnikov. Po drugi strani, v knjigi recimo nekaj takih emblematičnih pesnikov domobrancev najbrž namenoma ni vključenih kot preomenjeni Peterka ali pa Hribovšek. Zato me zanima najprej, kakšni so bili kriteriji izbora, da so v knjigi prav te pesmi in mogoče še o tem, kako je strukturirana ta knjiga. Hvala lepa za besedo, hvala za vodno besedo in pesem tudi. Najprej bi pojasnila to. Da kakšno pesem manjko, ko jo drugi poznate, se bo gotovo dogajalo še več, koliko več ljudi bo upam antologijo bralo, ker je bilo treba skod bolj krčiti število pesmi, ker je bilo določeno, kakšen je lahko obseg, še tako sem kar precej veliko dušnosti dosegla pri založniku, da jih je vsaj toliko, vseh skupaj nekako 10% vsega, kot so jih izbrali skupaj s kolegico Zdenko Primožič. Nekaj čez 3000 jih je, v primerjavi s partizanskim, ko jih je 12 000 registriranih, to se pravi 1/4, samo je na drugi strani, kot rajši tako neutralno govorim. Najprej je bilo predvideno v prvi moji zamisli, da bi bilo vsaj 900 nekako, tukaj zelo natančno piše v spremni besedi, kako sem to na eni strani krčila število pesmi, po drugi strani povišala estetski kriterij za uvrstitev,
estetski res, ampak po drugi strani pa tudi dokumentarni. Zato je, kot je bilo rečeno, tudi take, ki se bližajo svojstveni folklori, celo čeprav ni nobena te vrste, pač pa, temu rečem, literarjenje. In nekateri, da sem dala, zelo sem ponosna, no, da se je tako lepo izšlo nekako, da je res na prvem mestu Balantičevo, ker sem hotela s to prvo vodno besedijo prikazati, nekako uvesti bralce, da vendarle gre za estetsko zasnovano antologijo. To se pravi pietetno, dokumentarno, nikakor pa ne ideološko. Zato so tudi zraven avtorji, ki so pač bili enkrat na eni strani, drugič na drugi. Življenje je bilo tako. Mi to ločujemo, ko se gremo znanost ali pa ideologijo, življenje je bilo pa veliko bolj prepleteno med seboj. To sem bila predvsem pretresena, kar naprej, ko sem ugotavljala, pa tukaj ni bila prava priložnost, zato pač pri tej spremni besedi, kako so eni od drugih imali, kaj to sem bolj v knjigi Tih spomin vsem žrtvam boja nekako prikazala, te medsebojne vplive, recimo da rečem, zastarelo literarno zgodovinsko, da že drugače to imenuje. Kako sem koncipirala? Mislim, to namenoma je bil naslov moje dizertacije iz Kaosa Kozmos pri partizanske pesmi, ker je bilo enako, zelo heterogeno gradivo. In sem potem iz tega kaosa, iz te mešanice, iz solate, sem ponovadi po domače sem govorila, in vendarle naredila eno zelo jasno, pregledno strukturo, pregledno zasnovano študijo, pač na tisto drugo, pač o enove pesništvu takrat. Tukaj sem si pa želela ves čas, da bo enako, tudi študijsko enako, da bi bilo čim bolj enakovredno lahko presojati ena in druga stran. Ampak žal čas prehitro teče zame in sem zelo srečna in hvaležna Slovenski matici, da je vsaj to antologijo sprejela v svoj program, ker če drugega ne, bo ta moja srčna želja, da pa res vse tabore med drugo svetovno vojno, vse, kar se mene same tiče, zajamem v svoje obzorje. In izkušam čim bolj, bom rekla, kar po slovensko pošteno, kmečko, pošteno presojati. Saj z mojega vidika, pač se je nekaj še zmeraj subjektivno. No, skratka, zasnovala sem potem neke razdelke in skušala tematsko ujeti v te razdelke vsaj motivno čim bolj, da se ne bi ponavljale, čim bolj enkratne, pa zato gradivo, s katerim sem razpolagala enkratne, za bralce, ko ste vajeni, ko smo vajeni in ne vem kakšnih finih motivov, pa izrednih, pa izjemnih, najbrž to ne bo, ne vem kaj posebnega, ampak jaz, ko sem šla skozi to snov, skozi to gradivo enkrat, drugič, tretjič, petič, ne vem kolkič, pa verjamem, da sem skušala vendarle izbrati tisto, ki je najbolj reprezentativno za posamezni razdelek. Skušala sem pa upoštevati tudi geografski vidik, zgodovinski, generacijski, literarni seveda, motivni, jezikovni konec koncev ali pa slogovni, še bolj primerno povedano. In vsaka pesem, tako kot pri kemiji, naj bi se za naročico držala prejšnjo. To se pravi, da se motivno med seboj pesmi povezujejo, kdo bi skrbno bral, da je to cela antologija kot ena sama pesem. To je bil moj namen, moja želja, moj cilj. Koliko se je to posrečilo za bralce, ne vem, ampak jaz sama zase, ko sem končala, mislim, mogla verjeti, začelo se je s Lepoto, Balantičevo, končalo se je s ne morem imenovati, katerim pesnikom, ali lahko Kristina Kitera takna? Ja. Skratka, ki se nekako tudi motivno Tale, zdaj je psalka od domovina mučenike? Prej, Matura, mislim, da je naslov. Matura, aha, ena travestija Aškerčevega, ne? Potem pa ne vem, tukaj ta verzija ima zadnjo ta psalka. Ne, je v redu. To se je, ja. A lahko dobim nešto tako? Seveda, ja. Mogoče daste na to. Ja, jaz sem tole da še nekaj prebral, zato sem si. Ja, Marija.
Vrni držite, da ne morem prispevati. Sem imel v rokah malo starejšo verzijo, vidim, ne, to ni še malo drugo, ne, ker je res še v nastajanju. Je pa seveda knjiga... Iz Tržiča je avtor, no, kako mi pomagate. Tržiča? To je, tudi ni zadnja verzija, ne? Zato je druga pesem zadnja. V redu. Skratka, hočem reči, da ko sem prišla do konca, v spremni besedi sem gotovila, da se lepo povezuje, da se je ta krog naredil, no? da ste lepo stikali ta motivno. In sem bila prav zadovoljna sama se vrnem iz Amerike, da se mi je zdelo, da sem lepo izpeljala to, ta načrt, da se je lepo nekako iztekel. Res pa je, da sem to imela skozi prepričanje. Najprej se začenja ta poudarjati, ki je na domoljubju, a ne domobranstvo, konec koncev to nekaj pove, čeprav v naslovu smo to malo zabrisali, ker smo se pa strokovno nekako debatirali. Niso bili samo domobranci, so bili že imenovani četniki, in da ne bi zožili tega diapazona, no, zato smo se pa odločili za neutralno poimenovanje pod naslovom. Knjiga je sestavljena dosti širše, ne? Ima res notri je ogromno tudi prvič objavljenih ali pa iz težko dostopnih časopisov, skratka ogromno novih stvari, tudi od znanih pesnikov, ne? Kakšne malo znane pesmi, ne vem, Sibina Sardenka, Jožetu Plečniku, recimo, ne? Polno enih takih tudi pesmi, ki se na čist drug način povezujejo s časom, ne vem, Michelangelo, sonet, Janka Samca, tudi pesniki, recimo, ki so imeli najbrž zaradi, pač veliko je bilo tudi pesnikov, ki se niso nastopili prav kot pesniki, ne vem, neke bojne strani, ampak že v tem, da so bili prezentni v, recimo, tem literarnem prostoru Ljubljane med vojno, je to marsikaterim to nekako naredilo škodo po vojni pri njihovi recepciji, ne. Tukaj je zelo veliko tudi tega zaobjetega v tej knjigi. Meni se zdi posebej dragoceno pri vašem pristopu ravno to, kar ste zdaj sami poudarjali, da poskušate najti tudi bližino pravzaprav med obema stranema, ki je seveda travmatična bližina, ampak recimo v tem smislu, kot ima Zorko Simčič v svoji tragediji Zgodaj dopolnjena mladost, tam poslanec, nebeško bitje govori Snežni, ne, če ste bili doslej v sporu, bratje, ostej se si dvakrat v krvnem sorodstvu, ravno s tem travmatično državljanskim spopadom, ne, skratka nekaj, kar ljudi nasplošno, tudi zgodovinarje, še danes traumatizira ali pa zelo redki so pravzaprav, takoj ko se odpre ta tema druge svetovne vojne na katerem koli področju, to je ena tema, ki ljudi praviloma nekako spravi ob živce, zelo hitro se ob njej, kako bi rekel, niso pravzaprav sploh ljudje pripravljeni, tudi, ne vem, zgodovinari, ne vem, če nekdo objavi zgodovinsko knjigo z drugega pogleda, tistega ne berejo, recimo, ne, je ena to vrsta prav ignoranca, ne, dejansko pa je, ko vzamemo točno to, mnogi ljudje so prehajali med obema stranema ali pa v določenih obdobjih, ne, na vse zadnje v tem zgodnem obdobju OF je imela enormno podporo in so se potem zaradi stvari, kakršne so bile, so se ljudje odvrnili, recimo tudi Balandič je prišel v Gonars zaradi neke, ko je dal nek denar za OF, recimo, ne. In tukaj je zelo zanimivo, recimo, zelo zanimiva na taki emblematični spet ravni mi je ena taka drobna anekdota, ki spet ogromno o tem pove, je prva reportaža o partizanskem gibanju je napisal Matej Bor in o njej opisuje tudi svojo izkušnjo, ko tem partizanski neki četi bere
svojo poezijo in reče, se počuti, a me bodo akceptirali. In potem se spomni na verze Majakovskega, to so bili verzi, ki jih je on sam črtal iz ene svoje pesmi, so se pa znašli pred vojno v slovenskem učbeniku Ne bojmo se ruščine, zato so jih tukaj pri nas poznali. In to so verzi o tem, češ, jaz bi rad, da me moja dežela razume, če me pa ne razume, kaj češ, bom šel pa po strani, od strani podej, kot gre pomladni dež. In Matej Bor kot en tak svojo pozicijo, ko jim bere to revolucionarno poezijo tem partizanom, se mu oglašajo te verzije. Po drugi strani, par mesecev kasneje, ko se znajde Balandič, ki je nekako ga pojmujemo kot največjega pesnika, ki ga z nasprotno stranjo povezujemo, se znajde v Gonersu in ima tam en zvezek, kjer si piše verze in za moto si pa v ruščini si napiše pa iste verze Majakovskega. Se pravi, dva pesnika, ki sta emblematična za dve nasprotni strani, se pravzaprav v nekem trenutku prepoznata v istih verzih enega pesnika, ki so seveda zelo dvoumni, ki ravno to na nek način željo po tem, da bi se našlo stik z nekimi množicami, z nekim masovnim gibanjem, po drugi strani pa tudi se zavedata vsak na svoj način svoje samote. To se mi zdi zelo zanimivo. Vi ste rekli nekje v enem intervjuju, se mi zdi, kako ste poskušali tudi nek most narediti. In tudi o tem, kako je bilo to včasih tudi nerazumljene. Mislim, da ste omenili, da ste prav zaradi tega, ker ste delali partizansko poezijo, da ste naleteli, ko ste iskali gradivo pri Novi slovenski zavezi, tudi do določenih zadržkov, ravno mogoče zaradi tega. Tako da... Ja, to smo kar razočarani takrat, takrat imamo še čas, ko so bili ljudje še, avtori še živi, veliko udeležencev, da ne govorimo avtorice, je bilo še živih, pa bi niso zaupali, jaz sem razumela, da mi nam upajo zaupati, razumela sem. Bilo mi je pa zelo škoda in žal, da takrat so bili Zdenko še zelo zagnani, navdušeni, pripravljeni tudi za to delo, ampak ljudje se niso nekako odločili. Tudi na splošnih je bilo najbolj strah in odrazgovoriti te stvari. Še nekaj bi rada poudarila, tukaj je teh pesmi veliko manj itak, ker avtorji so jih vzeli. Kam so jih vzeli? Smo mi počasno. In še kam drugam. Skratka, tudi zato jih je veliko. Ampak še zmeraj toliko, da se da iz tega vendarle nekaj izpeli. Še zmeraj. Ja, to je ravno čudovito, se mi zdi ta antologija, jaz je ne razumem kot končno dejanje, ampak ravno kot izhodišče pravzaprav za novo, ker dejansko tudi literarna zgodovina širša nikoli njega pravega odnosa, tudi do razumevanja strukturnega teh pojavov, cele navsezadnje literarne scene, po eni strani ljubljanske, po drugi strani, kaj šele do pesništva, recimo v vojnih enotah na drugi strani, ki so pa spet, recimo, zelo široke pravzaprav, če vzamemo se zdajle, gremo recimo k domobranskim pesnim, ki so prav nastale v kontekstu domobranskega gibanja, to je spet eno gibanje, ki ima pravzaprav znotraj sebe zelo različne tokove, so recimo en prevladujoč, ki je izrazito, bi rekel, defenziven, v smislu obramba, že domobranstvo ima naslov, potem znotraj tega recimo eni krogi, kot so bili okrog Izidor Cergol, pa Jenko Urbančič, Ljotičevska bolj orientacija, recimo oni govorijo v nekem trenutku, da zgolj defenzivnost ni dovolj, da v bistvu morajo domobranci neko svojo revolucijo izvesti, ki jo kot narodno-graditeljsko revolucijo nasproti komunistične revolucije pojmujemo. In tudi tukaj v kakšnih recimo verzih, ena pesem Praporju, je taka zanosna v bistvu v revolucionarno v nekem smislu verzi. Naš prapor ni star, na njem ni zlata, ni svilena cunja, ki naj nad hlapci vihra. Naš biser na njem sta delo in čast, naš cilj so svoboda in kruh
in razmahnjena rast. Ne. Tukaj je zelo, ali pa recimo Nikola Jeločnik, ki je tukaj z dvema pesmima, se mi zdi predstavljen, tudi ena taka izjemno markantna figura. Mislim, da je o njem napisal Taras Kermauner, da on, če bi pač zmagala njegova stran, bi bil on pač, ne vem, tak človek kot direktor drame ali pa nečesa. Skratka, ena taka vodstvena figura, tudi idejno zelo profiliran in energetska. Ne? On ima recimo eno tako dolgo pesem in potem ima na koncu to geslo Bog, narod, domovina, ga ima tako v stopničastem verzu, ne, ki ga navadno iz sovjetske poezije poznamo, ne, ki je pa seveda preko teh modernističnih avantgardnih vplivov pri nas, recimo, ne vem, mladi Jožef Pogačnik, kasnejši Načkov, ki je tudi z eno pesmijo tukaj za stavljanje v bistvu pri nas pravzaprav edino knjigo, ki je med vojnama cela v stopničastem verzu, ne, nekaj, kar je navadno emblem, kar je z Majakovskim povezuje, je pa knjiga religiozne poezije na ta način pisana. Ne. To se mi zdi zelo zanimivo, ravno kako se potem tudi ta idejni spektr različnih usmeritev, različnih tendenc znotraj samega gibanja tukaj kaže. Se mi zdi, da je tudi se da veliko o tem bi se dalo povedati. Ne? Želela sem tudi to nekako predstaviti, to notranjo diferenciacijo. Tako, ja. Na eni strani. Hkrati tudi odnosa stališča do druge strani, do prve, prave. Recimo, ne, to, kar ste rekli, kako poantirajo, recimo, ne, tukaj je ena pesem Travestija Župančičeve, recimo, pesmi. Travestija je bila zelo pomembna forma, recimo, na obeh straneh, zelo in na partizanski, in tukaj je prav ena zelo pomembnih. Tako da enkrat se spomnim en mlad raziskovalc, ki pa ni dobro poznal seveda gradiva, pa se je navduševal nad to partizansko, je češ, da ne vem, sama forma travestije se mu izdela, da je nekaj, kar je prav posebej primerno, posebna forma v partizanskem gibanju, ne daleč od tega, ne, recimo v domobranskem je v bistvu približno enako, ne, ampak je pa to zanimivo, kako se obe pravzaprav na strani lahko obračata neke sklicevanje na tradicijo, nacionalno literarno tradicijo, hkrati potem delno parodiranje in aktualiziranje in obračanje, pravzaprav tista pesem, ki sem jo omenil na Župančičevega Cicibana, je hkrati polemizira z pesmijo Mateja Bora, Partizanov, recimo, ne, so noter, ki so jo sicer v propagandne namene zelo namerno interpretirali, tisti klic, ki je tam pač nasprotnikom rečen, vaš bog so rob, požib, umor, ne, je pa seveda pesmi naslov Partizani, in to je potem v tej propagandni vojni zelo prav prišlo nasprotni strani ta vers, ne, ker je dejansko tako malo dvoumno deluje tudi ta Borova pesem. Recimo, če vzamemo plakat, ne, plakat med vojno so si tudi podajali motive, ne, so recimo nek partizanski plakat, potem je pa domobranski, ki ironizira obrne sporočilo tega plakata. Eno obstajajo, in tukaj so imeli recimo oboji res odlične avtorje, ne, in so dejansko je ta spopad potekal prav prek simbolni propagandni spopad, ne, da je v bistvu bila povzeta vizualna forma plakata, pa obrneno sporočilo in seveda s tem. Ne, in tudi v pesmih lahko nekaj tega subtilno prepoznavamo. To se mi zdi tudi izjemno zanimivo. Zdaj, ko govorimo o domobranskem gibanju, ne, tukaj tudi se mi zdi tako odkritje, recimo res stvari, ki niso toliko znane v našem prostoru, sploh gradivo, literarno, pesmi povezane z tem slovenskim narodnim varstvenim zborom, s primorskim domobranstvom, ne, ki je imelo izrazito, to je tudi eno tako poglavje, ki se mi zdi, da se ga nasplošno nekako pogosto briše v spominu, ne, se vedno pač
kot te, ki prinesejo po padcu fašizma nacionalno zavest. V Primorski se običajno v mainstream diskurzu vedno samo partizane. Medtem ko seveda glavni smisel primorskega domobranstva je bil v bistvu ravno v tem ponovnem obujanju nacionalne zavesti na Primorskem, ne? In tukaj imamo tudi odlična glasila, tam je bil filozof mladi Komar, recimo, ne? In so res tudi odlični teksti, ne? In to je zelo pravzaprav slabo raziskano. In tukaj so te pesmi ena taka zelo zanimiva, se mi zdi, ki ravno govori o Jadranu, ne? In tukaj mesta po eni strani, ki so po vojni dejansko pripadla Jugoslaviji, Sloveniji, Koper, Piran omenja, hkrati pa tudi ki niso, Svena Brežina, Trst, Grljan, Milje, ne? In tukaj vidi ta pesnik, recimo, ki očitno pripada temu primorskemu domobranstvu, ne? On vidi pravzaprav v komunistični zmagi ravno nevarnost, da bo to zdaj vse prišlo pod Italijo. Je taka zelo nenavadna, recimo za zgodovinsko taka zelo zanimiva pesem iz oktobra 1944 izglasila Mlada Primorska. O Jadran, naše sveto morje sinje, o tebi na Brežina, Trst, Grljan, o tebi Milje, Koper in Piran in v njih zasužnjenih rodov stopinje. Mar bomo spet pustili te upreči italijanski jarem in nam komunist ob tebi vladal bo prej fašist in mi še dalje bomo rod trpeči. Ne? O ne nikdar, če tudi te pojili s krvjo te svojih bomo, naš boš naš, ker da si laž, ki je najgrša laž od vseh, ker so jih lahi kdaj skotili. Ne? Skratka, tukaj je ena taka se mi zdi, te pesmi so iz tega zgodovinskega stališča izredno zanimive. Ne? Mogoče kaj o tem. Jaz bi rada še pojasnila, zakaj mi odamo ter. Ja. Ker jaz sem vztrajala, da upoštevam samo gradivo, ki so ga mi dve zbrali Zdenko. Da si ne prilaščam tega, kar je storil, kar je naredil Pibernik. Ne, pa to ni vzrok. In potem, ko sem morala izločati, posamezne, če so se motivi med seboj nekako prekrivali, sem potem izločila tistega, ki je bil že kje druge vključen. In Odem Peterka je bil že kje. Tako da sem hotela biti čim bolj nekako poštena, da bi bilo čim več možnosti za koga. Da so nove. Take rečimo. Lahko sem pa, tako. Ja, ker to se vidi pri knjigi, ne, da je zelo veliko ravno poudarka na neobjavljenem, neznanem gradivu, nedostopnem. Ja, čeprav ni ne pa samo, saj zato, ja. Ni čisto res. Jaz sem imela vseeno malo slabo vest, da niso po kriterijih estetskih, da niso prišli res teksti, besedila, ki res še niso bili objavljeni, ker veliko teh je bilo pa vendarle objavljenih v mladinskih glasilih katoliških kongregacij. Tako da z tega vidika so že oni naredili selekcijo, kaj se objavlja. Ampak to je bilo pač na razpolago, ne? To je bilo na razpolago, ker tisti, tako kot je na partizanski strani, ko so res spravili in ohranili tudi v arhivu, kar se je dalo. To ni čist res, da so zanemarili, ker sem bilo zelo presenečeno in dobro se mi je zdelo, ko so tudi tam mape, nasprotniki. Ja, tukaj poznam, gradivo. In se mi je zdelo lepo, da niso zavrli, če so do tega prišli. Res pa je, da je bilo tega veliko manj, ker se ljudje niso upali niti pokazati, ali so že sami prej uničili, ampak če pa je prišlo do strokovnih delavcev, do profesionalnih, se pa to tako skrnili kot vse. Ja, seveda, ja. Nasplošno bi ta odnos v javnosti, ne, bil. Javnosti je bila zanemarjena, drugače seveda tudi recimo poezija ali pa celotna gradivo emigracije, seveda ga je Nuk sistematično zbiral, recimo, ampak do tega so imeli res dostop samo preverjen nekak ideološko človek, ne, ni bilo pač to na razpolago javnosti, ne, za samo
raziskavo je pa seveda bilo, ne, ni bilo, se je pa seveda veliko gradiva tudi ravno iz teh razlogov, ne, se je uničilo in seveda ljudje ga niso nosili, tisti, kar so imeli ljudje domov, ne, pri partizanih je bilo, so prinašali, domobransko so pa skrivali, ne, to niso... Pa še en mir nedotaknjena, ne, in koliko sem zdaj slišala, ne vem, je to res, ne, nekaj brala, da 20 let ni dostopno, to je arhiv Janeza Agneža. Jaz sem se zelo trudila z njim, ko smo se zelo trudili, da bi prišli do njega, dobili smo 3 primerke z velikim naporom. Ampak ni šlo in tudi zato šele zdaj to prihaja na dan, ker smo čakali na vse pomembne može, sem se obrnila, da bi ga odtajali, pa ni šlo. Tako da tam je najbolj še marsikaj vrednega gradiva, ki so ga s seboj odpeljali, a ne takrat naši vojaki. No, kakorkoli. Se tukaj vse, ne, tudi stališča, recimo, če beremo, da to ni poezija, ampak vsem pomemben pisatelj spomine, če beremo Stanka Kocipra, recimo, on piše, kako je pisal vsi dnevniki in on je bil ta dnevnik v 90-ih letih pri, ne, zdaj, kje je, ne vem, a je to čisto jasno, kje je zdaj to hranjeno, recimo, ne, tako, to so eni taki, recimo, vrhunski dokumenti, ki so bili shranjeni, najbrž so, ne, pa pač tudi niso pač prišli, niso bili dani na razpolago še za študij, ne. Dejansko je tukaj en tak, ogromno tudi bilo enega nezaupanja, strahu, to si predstavljam. In zdaj, če je pri domobranskem gibanju, tako je seveda še bolj pri četniškem gibanju v Sloveniji, ki je bilo seveda, prvič je bilo ga manj, drugič je bilo dejansko že leta 1943 v glavnem likvidirano, ne? Ampak tukaj je tudi nekaj zelo zanimivih primerkov pesmi, če lahko še o tem. Ja, nič posebnega ne more, ker je vključeno zraven. Nekaj drugega mi je ta čas obšlo, tukaj skoraj ni avtoric, no, pri partizanskem pesmih na drugih je zelo veliko, no, končno. Medtem ko tukaj so pa na prstih preštejemo, koliko jih. Pa jih ni tako malo, jaz sem pa ravno tudi to zagotovo eno vprašanje. Glede na to, koliko smo jih poznali, v knjigi tako malo jih ni. No, na ene gotovo, ne, jaz sem si tukaj nekatere pisal, Elizabeta Kremžar, dobro, Marija Celjak, Marija Vodeb, Emilija Kovač, zelo zanimiva, ki ima take udarne v bistvu pesmi, res. Ne vem, mogoče je pa to moška zadnja. Aha, no sej, ja. To je tudi vprašanje, recimo to je pri teh ženskih avtoricah, je včasih tudi res, recimo tudi pri partizanih, ne, je obstajala eno glasilo našim ženam, predhodnica naše žene, ki ga je urejal Bogdan Osolnik, ne, in on, tam so same ženske pišejo dopisi, ne, so podpisane ženske, v resnici pa to Osolnik sam pisal, ne, kot da ženske pišejo, ne. Skratka, to je včasih, čeprav je tukaj kar nekaj imen, potem so nekaki v Domu in svetu, Pepči Marinčeva, Milena Dovršek, Marija Petručko, ali 10 jih je v knjigi, ne, skratka, jaz imam 10 tukaj napisanih, ne, tako da jih ni tako malo, ne, tudi v sami knjigi. To pa jih je manj, ja, ampak vendar pa so, ne, tudi v antologiji mislim, da ste jim dali kar vidno mesto, ne, tako, ja, da je bila to. Zdaj, omenili ste živih med nami, skoraj da več ni en sam, kar sem jaz razbral, Jože Kokal, on pa je, ne, edini v bistvu, ne, iz te knjige, edini, ne, ki je tudi, ampak on je bil v bistvu, on ni bil prav domobranec, ampak je bil še, ali je bil, dijak je bil, ne, ki je pa potem bežal na Koroško, ne, mislim, da je na začetku, pa se je potem vrtal, kolikor vem, ne, ampak tudi nisem, tako ste, ko ste o njegovi usodi, Spomnim se, da bi on bil, ne spomnim se. Ja, saj na začetku, pa potem ne vem, no. Ampak on je v bistvu edini živi avtor, ki je tukaj, ne, v bistvu, tako da zaobjema v bistvu velik, tudi kar se tiče generacijski razpad, najstarejši avtori so rojeni v 70-ih letih 19. stoletja, pa recimo do njega, ki je tam sredi 20.
let. Ne? Tako da je tudi ena taka mala antologija, res potem tudi pesem Gradnika ste dali recimo noter, ne? Ki Gradnikove poezije se seveda zelo dotika druga svetovna vojna, ne? Ima celo to pesmi o Maji, ne? Se iz teh, ena od teh pesmi je notri in pa to seveda posebna vloga Balantiča. Balantič seveda je pesnik, ki je ves čas prisoten v kolektivni zavesti, ne, tudi največji pesnik, ki ga povezujemo s tem gibanjem, čeprav seveda njegove pesmi so v bistvu, zdaj te, ki jih poznamo, so nastale preden je on vojak postal, so imele pa že v času druge svetovne vojne ogromno simbolno vrednost v domobranskem gibanju in tudi širše. Ne. Tukaj mi je recimo taka zanimiva reakcija od Narteja Velikonje. Narte Velikonja pisal v svoji slavni brošuri Malikovanje zločina, ki je bila eden glavnih razlogov za njegovo smrtno obsodbo v drugi svetovni vojni. On tam kaže, kakšna pretresenost je v bistvu ta Balantičeva smrt, na kakšen način je bil pravzaprav Balantič tudi kot zelo takoj po smrti sprejet kot en identifikacijski simbol. Narte Velikonja piše, če bi bili vsi slovenski kulturniki, če bi Brižinske spomenike komunisti napisali, pa če bi bil Trubar komunist, pa Prešeren, pa vsi, da bi sami komunisti celo kulturo naredili, to ne bi odtehtalo tega, da so komunisti ubili Balantiča. Ena taka zelo spet v bistvu presenetljiva izjava, ne? Ampak ki kaže spet na eno tako zaostreno doživljanje v tistem času, ne? Na eno tako tudi posebno čustveno prizadetost. In ko imamo tukaj Balantiča, se mi zdi, da je tudi vplival eden od njegovih vplivov, lahko vidimo sve, ne samo Balantiča, ker je tudi s Prešernom forma, ampak vendar, da postane zaradi Balantičevega venca na poseben način spet reaktualizirana forma sonetnega venca. In tukaj imate kar 3 sonetne vence v tej knjigi, ne? Pa še niso vsi, ki so nastali, ne? Tako da to je tudi ena taka zvrstno zelo zanimiva, ne? Ja, sonetni venec je itak slovenska identitetna, literarna vrsta, če ni sonetnega venca napisal pesmi, potem so sam po sebi mišljal za pesnika najčutno ironično govorim. Jaz sem se spomnila, kaj lahko povem učetniki. Namreč, imeli so svojo vojaško tudi organizacijo, nekaj pač na nek način propadla, ja že veliko prej govorim na pamet, ampak nekako se mi ponavlja to sproti. In so imeli bolj jasen cilj, domobranci žal imamo vtis, da niso imeli pravo vodstvo in zato se je pa zgodilo, kaj se je zgodilo. To se na glas še danes prav ne govori, ampak dejstvo je tako, če prebiramo tudi te knjige. No, in eden od teh, med njimi je bil tudi Borštner, mislim, da je bil Stanič, če se ne motim. Kako je bilo ime? Ja, in ki je potem odšel najprej pač v Italijo, se šel na Koroško v Italijo, skupaj so šli, ne sam so, ampak z vojsko so šli v Italijo. In potem je že takrat pisal pesmi in ko je prišel čez mejo, je tudi izdal 2 pesniški zbirčici. Ljuba je bila njegova psevdonim in potem je tudi, ko je bil že čez Južno v Ameriki, je spet izdal eno pesniško zbirko. Hočem reči, da je imel veliko bolj profilirano ti vojaki, tudi splošno, ki so pripadali tej organizaciji, veliko bolj tudi vojaško formirano zavest, kako se je treba boriti. Na tej podlagi govorim tudi o knjigi, ki jo je treba prebrati, da se bo videlo, da so se res tudi fizično bojevali, ne samo v besedah, ali pa da bi to zanikali, ker oba o tem pišeta in ta Borštner in drug avtor, ki ima naslov knjiga Še čudeš, ne vem, če ste jo brali.
To je treba nujno prebrati, ker ta avtor je bil kot takega, so ga sprijeli in Nemci in je bil v samici in tako naprej, skratka grozno se je z njim dogajalo, kot govorijo o tem ponovadi partizanski avtori. In na drugi strani tudi Branca ni prišel prav. Ampak vse imeli na svojo linijo, to hočem povedati. In ti ljudje so se med seboj, in partizani in četniki, so se med seboj, najbrž nekaj več veste, kako je, kdo koga, pa so se osebno med seboj poznali, to so bile take tragedije, da še sploh ne znamo. Osebno so se tako in tako, v Sloveniji skoraj vsi, to je ta posebna, v bistvu ljudje, ki so si blizu, ki so predtem pravzaprav pogosto se nenadoma znajdejo, v istih šolah, tudi istih krogih se znajdejo. Je recimo ena pesem iz časa, mislim, ko je že bil branec od Hribovška, se on v mislih pogovarja, kje si zdaj Jože z Jožetom Javorškom, so mi najbližji te, Javoršek je v partizanih in on potem piše zelo brutalno o nasprotnikih, knjili poste v kanalu, v verzih, tako recimo Hribovšek se znajde hkrati Javorška do smrti pekli, recimo ta usoda, ne vem, da ni poskušal vsaj nekaj narediti za rešitev Janeza Remca in tako naprej. O tem piše, pravzaprav še preden se je uradno pisalo v Sloveniji o tem, Javoršek o tem nekako, niti ne med vrsticami, kar direktno piše v tem zgodnjih 70-ih letih. Skratka, tukaj gre res za te notranje, tudi ta boj poteka tudi znotraj ljudi, ne samo med njimi. Drugo, kar me je zelo pretreslo pri teh avtorjih in je tega kar precej vključeno, ne da bi namenoma hotela ali pač, težko rečem pravzaprav, koliko je že vnaprej predvideno v Tilikovo brezo, tega nisem mogla verjeti. Tega nisem mogla verjeti. Že v tistem času, sredi, ne na koncu, ampak sredi, 43 leta, brezno, vsem brezno. Kot da bi klicali naše. Rimska jama je bila znana. Ja, seveda. 43 ja, 43 so jo odkopali, ne? Ali so jo, ali že tako, aha. Mislim, bila je tudi kot motiv, tudi kot likovni motiv je bila recimo v slovenskem obranstvu, se pravi risbe, take že kot grozljivka, skratka to je bila, skratka razumeli so nasprotnika kot nekoga, ki meče ljudi v jame, to sigurno. Tudi so pesmi, mislim, da tudi o Krimski jami, da obstaja neka prav v slovenskem obranstvu, da je neka pesem prav eksplicitna o tem. Zdaj ne vem, kdo jo je že pisal, ampak je, Samo ni bilo brezno, Rimska jama so še druga. Ampak tista je najbolj... No, še to bi mogoče povedala, da tukaj se ta del, ki se nanaša prav na bolj konkretno, ne pa na ta objektivnost, da je manj dostopanost, ni za prikrite nikako ne, ampak ker sem jo vključila v to pesmištvo, vseh tisto nisem že poboje. Tam se je kontrastirala obe strani, obeni in isti stvari. To se pravi pri bojih, predvsem je bil pa grozljiv v tem krvije. Ampak si morala to sprejeti, morala, da je črna na belem oziroma rdeča na belem. Tako da s tega vidika je ta antologija bolj estetsko lepša, lažja. Se pa dopolnjuje s knjigo, celo tudi del istega projekta, tukaj mislim, da je oštevilčena kot 6. del te poezija konteksta. Vmes pa so tam navajna, pa tam je pa
to, kar vidi, ni za povedati. V bistvu celotna knjiga je samostojna, ampak po eni strani se posebej povezuje s to vašo študijo o pesništvu obeh strani, in zdaj sve konceptualno, pa tudi potem s to kaosa Kozmos, ki je bil partizanski, ampak spet v bistvu na podoben način pristopa k samemu gradivu. To je bila tudi meni posebno, tudi ko sem pisal to. Tam pri tej dizertaciji sem hotela desideologizirati pristopa, da sem strogo strokovne kriterije zauzela. Tudi dolgo iskala, kakšne kako naj veliko, ampak sem imela srečo, da sem znašla dobro tradično slišče, da sem model zastavljala. Še danes posebej dragoceno je pri to velja potem za oboje, ravno kako ste uspeli vključiti pravzaprav v skupen prostor, postaviti se mi zdi pesmi, ki so nekako že na prvi pogled soglasno sprejete kot vrhunska poezija, in pa potem pesmi, s katerimi pravzaprav literarna zgodovina dolgo ni vedela, kaj početi. To mi je tudi ravno ko sem pisal to knjigo o partizanski umetnosti, je bila vaša knjiga v tem smislu ravno ena najbolj inspirativnih, ravno v tem smislu, ker je recimo eno tako gibanje, kot je bilo partizansko, je samo posvečalo zelo velik simbolni pomen temu, da za ljudje množično pišejo, so nekako si želeli neke potrditve v tem, češ množice govorijo. In seveda tudi druga stran, skratka, da ta boj nekako najde neke glasove, ki niso samo glasovi voditeljev, ampak tudi glasovi iz ljudstva. Tukaj ravno ta antologija zelo lepo pokaže, da to ni bila samo, to je tudi fenomen tudi nasplošno, tako kot ste v drugih knjigah, vseh teh bojnih formacij imajo svojo poezijo, svoje pesmi, svoja glasila, samo da poslej res najbolj je bilo vedno raziskano ta partizanska pri nas, drugim je pa dosti manj pozornosti, čeprav so seveda stvari izjemno zanimive, pomembne in pretresljive. In ta knjiga ravno nam odpira na zelo fin način ravno ta razpon, se mi zdi, ki je na vseh straneh. Na en način je na tej čisto estetski ravni, na ravni avtorstva, od teh avtorjev, pesnikov do nekih anonimnih, neznanih, ki spregovorijo v tem času iz neke notranje nujnosti, ki drugače mogoče ne bi pisali, ali pa skratka, kako ravno ta čas, napetosti tega časa naredijo, dajo en drug pomen tem besedam, skratka, ker je že sam ta čas, v katerem so bile izrečene, tudi besedam ljudi, ki drugače njihovo pisanje ne bi bilo predmet nekih antologij, dobi v povezavi s tem časom eno drugo pomen, en drug naboj. In ravno temu ste dali ime poezija konteksta. Mogoče še o tem konceptu nekaj spregovorite, ki povezuje vse te knjige. Ja, če bi pri teh besedilih, pri teh pesmih, predvsem si ima te predvsem partizansko, ki je bilo res veliko, zelo nepogledno, res nepogledno. Prvič zaradi okoliščin, recimo primorski avtorji niso znali več pisati, ker niso imeli slovenskih šol. Se spomnim še zdaj na pesmi Zmaga naša je gotovo, nič drugega ni moglo spraviti v sebe. Celo stran, samo to je ponavljalo, ni to mogoče. Pa drugi pa se pač vse naročili, napišite pesem, komisar je prišel, napiši pesem. Mi šlo za glavo in moralo to dati od sebe. Ampak po drugi strani pa veliko teh besedil, ko res tako užgejo, res primejo, res so bile funkcionalne za tisti čas, za tisto okolje, za tiste okoliščine. In v tem smislu
poezija konteksta. Ker če bi to gradivo tudi tukajšnje obravnavali zgolj z estetskega vidika, bi ne imelo pravo smisla, če pa vključimo, upoštevamo ta kontekst, te okoliščine, zgodovinski čas, prostor, da so pisali lačni, namesto da bi jedli, napisala pesem in skratka, ali pa kdorkoli že. Pa v zaporih tudi so na stene nohti utiskovali zadnje stavke, preden so jih peljali kamorkoli, pač v smrt, in tako naprej. Ali pa v sneg so pisali v taboriščih, ko so mogli stati tam na reportu in tako naprej. Če to vključimo, mene zelo stresa, ko sem se to preverjala leta in leta. Letos je 50 let, odkar se s tem ukvarjam. Nikoli nisem pričakovala, da bo to dolg čas. Jaz sem napisala na eno diplomsko nalogo za 3 mesece, ne pa 50 let. Še kdo kaj iz publike, kakšno vprašanje? Kače? Čakamo knjigo. Tako je, se zahvaljujem potem gospe Marista Monik za tako zanimiv govor, za to knjigo, čudovito, no, ki se je res veselimo, no, tako. In najbrž potem, ko izide, bo pa spet tudi tukaj kakšno srečanje, ne, ob knjigi, ko jo bo mogoče prebrati še na drug način, ne, to. Zdaj jaz sem res tudi v delovni verziji, tako da je. Ja, najlepša hvala obema. Seveda, vsi se veselimo tega izida, bo v kratkem, ker je res že tik pred tem, da izide. Hvala za to lepo napoved, no, tako da res je napoved, ki kaže, kaj bomo dobili v kratkem. Tako da hvala, če ima še kakšno vprašanje, drugače pa bi zaključili. Se pa vidimo, ko bomo še s knjigo in nadaljujemo takrat.